stvar, kot trenerji ali pa kot osebe ne smemo nikoli pozabiti in to je, da se vedno gremo nekaj novega naučiti. Sprejemati mnenje drugih, poslušati in potem dejansko implementirati to v naš lifestyle oziroma pač bilo kaj že pač počnemo. Bilo kjer od teh diplom pač si naredijo, ali pa bilo kako izobraževanje, šolanje, bilo kaj. To je na koncu konca samo papir. To, kaj ostane v glavi in kaj lahko ti nekomu ponudiš, nima dobene veze s tistim, kaj je napisano na A4 listu. Okay? In to je najbolj pomembno. Sprejema mnenja drugih, uporabi svoje znanje, da lahko pomagaš sebi ali pa nekomu drugemu. Ker ravno to, vsaj za mene, je point tega, da nekaj znaš in da lahko dejansko to znanje nekomu drugemu ponudiš. Olje, prišel. Zdravo, mama. Viš, Željko, da ne posedna v auto je, ne, tada zdaj moramo še 15 minut vuni stat, ne. Medtem imam jaz sad, da ti razložim, zakaj sem palce noto na tovoru. Gre se za to, da gre Željkotom na en workshop v Knikotu v Lenart, ki ima so gym. In tja prije en Lacey Kovač, ki je dejansko follower, crossfitter, weightlifter. In v bistvu to je to, gre se nekaj naučiti, malo nekaj dvigniti in se zabavati hkrati. Švicno, nismo je to. Lacey je za nami. Jaz videl slika, staj. Ne, snimam. Kaj smo delali? Vse smo delali. Prvi smo imeli snatch, da sem malo pogledal, da nam je povedal, kako progresijo, kako kaj popraviti. Mislim, da pač povedal, da so temelji najbolj važni, ne? To mogoče... Basics, people, basics! Tako, tukaj smo po mojem, kaj sem jaz, kaj je nec, kaj smo po mojem vsi zajebali oziroma pozabili, ko smo začeli trenirati, ker smo bili samo gremo v skilažo gor, ne? Pa se nekako vrneš, ne, na osnove, ne, pa začneš študirati, ne. Sploh potem, ko se nekaj sfukaš. Točno to, ne. No, pa smo šli jest, pa smo pa še naredili gimnastiko, pa smo, kjer smo v bistvu ugotovili, da je hollow body v bistvu eden izmed najbolj važnih stvari gimnastiki oziroma pri crossfitu tudi. Plank ti se, če ga držiš 20 sekund tako treba ali pa 2 minuti. Točno to. To je velika razlika. Točno to. Če držiš 2 minuti, pa samo pa dihaš, pa si sproščen, pa si samo na komocih, je nič. Rajši 20 sekund, pa stisnaš vse, od gluteuse do epse, če jih imaš, do vse, kaj imaš, od vse rame, dol moraš stisniti, pa naš pa. Zgledaš lepo, ko to delaš, te ne delaš prav. Se ne pajtlaš, ne? Točno, če ne tvrkaš, ni nekaj vrej. Zdaj weightlifteri, ne, to misliš še ena, ne? Ja, žiga. Ovi ni nič delo, stavljaj. Crossfit, adio se, naslovno pa šajba. Nič ni več stavljaj. Jako delo skleče hitro, ne? Ja, dobro, res ne. To je. Žiga, no rep švin. Znači pa je zadnji, lako je upraviš. Top žiga, švin. Nič, potem smo pa imeli še en kup vprašanj o vsem. Mislim, predvsem to, kak je on bil na Gepsi, pa kak je prišel ljudje, pa kak je treniral. Pa da moraš imeti to kot ših, to pomeni, da moraš 8 ur na dan trenirati, dobesedno, moraš dovolj spati, jest, pa moraš imeti dovolj financ, se lahko to privoščiš. Gle, top shit. Da. Če kdo študira, če bi šel na kaj tajega, idi. Pa ena stvar, delaj to, kaj reče, ne jaz sedi, pa glej, pa ne vem kaj. Če greš tja, kot si plače, ko vsi ostali, ne? Izkoristi to vprašanje, na listi napiši vprašanje. Milijon vprašanj si, pred samim eventom si napiši vprašanja, kaj te zanima, pa vse vprašaj. Ti plačaš
On mora odgovoriti. On mora odgovoriti. Če pa ne, pa ga še enkrat vprašaj, ja. Če pa bo vzikrat. Niso ljudje tako zaprti, bojo ti povedali, tako da kar prej na dan z besedo oziroma z vprašanjem, ne? Ok, to je bilo to za danes. Se vidimo v drugem. Konce? Konce. Ah! Up a tree, clinging to a cloud. Up a tree. A rekel je, to moramo povedati, ko imamo oba dva. V glavnem vrel je, če si samski. ker ni takega stresa.